En lep pozdrav, moje ime je Ana Stepančič, sem magistrica dietetike, zaposlena sem v zdravstvenem domu, v Centru za krepitev zdravja. Ukvarjam se predvsem z vodenjem delavnic, tako za odrasle, kot tudi starejše odrasle in pa otroke. Prav tako pa izvajam tudi prehranska svetovanja. Torej, morda za uvod, da vam sploh povem, kaj je dietetika in s čim se ukvarja. Dietetika predstavlja znanost o prehrani. Dietetika služi tako zdravljenju bolezni, kot sami promociji zdravja, tako za posameznika, kot za različne skupine ljudi. Naloga dietetika je predvsem, da pomaga posamezniku voditi prehrano, ki prispeva k boljšemu počutju in pa zdravju. Torej, na današnjem predavanju bomo se pogovarjali o tem, kakšna naj bi bila sploh zdrava prehrana v zrelih letih. Torej, če pogledamo, kaj bomo spoznali, samo trenutek. Zato smo pogledali, kakšne so sploh fiziološke spremembe. Potem bomo spoznali, kakšen je pomen zdrave prehrane, spoznali bomo prehranska priporočila za starejše odrasle, na koncu pa bomo še malo bolj praktično povedali, kakšen naj bi bil sploh zdrav prehranski krožnik za starejšo odraslo osebo. Torej, po 65. letu se zgodijo določene fiziološke spremembe pri starejših. Lahko pride do spremembe apetita, ta je lahko zmanjšan, lahko pa pride do tega, da ta zmanjšan apetit spremlja v bistvu tudi pogosto zgodna sitost in vse to je lahko posledica kroničnih obolenj, raznih infekcij in pa različnih zdravil. Pride lahko do spremembe vonjanja in okušanja. Predvsem gre za to, da lahko imajo določena beljakovinska živila, tak kovinski okus dobijo. Lahko se tudi pojavi težave predvsem pri žvečanju hrane, lahko je vzrok to predvsem slabo pritrjena proteza. Pride do spremembe delovanja prebavil, gre za to, da je upočasnjeno delovanje črevesja, kar pa vodi v zaprtje. Torej, zaprtje je pri starejših odraslih kar pogost problem. Pojavi se lahko zmanjšan energijski in pa hranilni vnos. Vse to lahko vodi v podhranjenost in potem slabšo prognozo. Poslabšanje lahko imunski sistem, že predvsem zaradi prisotne podhranjenosti. Z leti upada tudi kostna masa, kar ima posledico osteoporozo, opada tudi mišična masa, posledica tega je sarkopenija, o kateri bomo danes namenili malo več besed. Pojavi se lahko tudi povečana maščobna masa, torej gre za debelost. Torej, vse te spremembe se med seboj prepletajo in kadar načrtujemo prehrano, prehransko podporo, moramo vedno upoštevati te spremembe. Posebno pozornost pri starejših odraslih je potrebno predvsem nameniti beljakovinam, mikrohranilom, to so predvsem kalci, vitamin D, o katerem verjamem, da ste zdaj kar nekaj slišali, vitaminu B12 in pa tudi prehranskim vlakninam, vrsti za užiti maščobe in pa tudi tekočini. Predvsem je pomembno, da starejši odrasli jeste kvalitetno hrano, ki ima visoko hranilno vrednost, predvsem zato, da zadostite potrebe in pa, da se zmanjša potem razvoj za kronično nenalezljive bolezni in pa upočasni se že morebitno prisotnost kroničnih nenalezljivih bolezni. Torej, ponavadi na svojih predavanjih vprašam, kaj je sploh zdrava prehrana za vas. Tako da, če ste malo vešči glede četa, vas kar povabim, da v četu napišete vaše razmisleke, kaj sploh je za vas zdrava prehrana.
kar nad se bat, napisati, pa bomo k tem tudi malo glede tega pokomentirali. Ponovadi, ko na svojih delavnicah vprašam, kaj je za njih zdrava prehrana, dobim vadi tak enoznačen odgovor, uživanje sadje in zelenjave. To že res, da drži, vendar, ko govorimo o zdravi prehrani, je to bolj kompleksno. Ne pomeni samo, tudi, vendar ne samo zdravo izbiro živil, ampak pomemben je tudi hranilno in energijski vnos, ki je prilagojen posamezniku. Hranilne energijske potrebe se razlikujejo predvsem od spola, starosti, potem koliko smo telesno dejavni in pa tudi morebitnega bolezenskega stanja. Ko govorimo o zdravi prehrani, moramo prilagoditi tudi velikost porcije. Namreč premajhna porcija na eni strani lahko vodi v podhranjenost, medtem ko prevelika porcija na drugi strani pa lahko vodi v debelost. Pri zdravi prehrani moramo upoštevati tudi pravilen ritem prehranjevanja oziroma razporeditev obrokov. To verjamem, da se posebej zavedate tisti, ki imate morda prisotno sladkorno bolezen. Vsi drugi pa na to kar malo pozabimo. Ko govorimo o zdravi prehrani, moramo upoštevati tudi zdravo nakupovanje. Namreč na trgovskih policah se nahaja ogromno nekih izdelkov, vendar je na nas, da izberemo potem tiste, ki so zdravju koristne. Vendar to je kar težko. Moramo res dobro poznati, razbrati prehransko deklaracijo. O tem lahko govorimo morda kdaj na kakšnem naslednjem predavanju, če bo seveda zanimanje. Pri zdravi prehrani moramo pa upoštevati tudi samo zdravo pripravo hrane. Namreč lahko imamo še kako zdrava živila, vendar če ne uporabimo nek ustrezen tehnološki postopek priprave, potem ni to odraz neka kakovostna in zdravju koristna jed. Torej, če še enkrat pogledamo, je zdrava prehrana res nekaj kompleksnega, nek sklenjen krog in ne samo zdrava izbira živil. No, če si pogledamo, kaj zdaj pomeni ta ritem prehranjevanja in razporeditev obrokov, v našem okolju je značilno, da imamo tri glavne obroke. To je zajtrk, kosilo in pa večerjo. In pa dva premestitvena obroka, to je dopoldanska in pa podanska malica. Kako naj bi razporedili te obroke? Zdaj, najbolj pomembno je, da začnemo dan s zajtrkom. Pa ponovadi, ko na predavanjih vprašam, ali uživate zajtrk? Pa vas spet pozivam, da lahko napišete, ali uživate zajtrk ali ne, v chat, ker vas tako ne morem vse videti, vprašati. Namreč da, zajtrk je zelo pomemben, ker nam da energijo, da sploh lahko začnemo z dnevom. Potem, kadar govorimo o malici, se pravi o dopoldanski pa popoldanski, dopoldanska in popoldanska malica v bistvu služita, sta na nek način premestitvena obroka in nam pomagata, da potem lažje držimo do tistih glavnih obrokov. Torej, dopoldanska in popoldanska malica naj bi bile v osnovi manjše. Lahko tudi tukaj vidimo na desni porazdelitev energije, torej naj bi bilo nekje 10% tega celotnega energijskega vnosa. Potem, ko govorimo o kosilu, kosilo je v naši tradiciji v bistvu največji obrok, pa bomo tudi kasneje potem pogledali, kako naj bi bil sestavljen. Kadar govorimo o večerji, večerja je ponovadi skromnejši obrok in ga naj bi zaužili nekje 2 do 3 ure pred spanjem. Torej, zelo pomembno je, da se pred spanjem ne najemo, ampak da res zaužijemo nek bolj skromnejši obrok, pa bomo tudi potem kasneje še malo povedali, kako naj bi bil sestavljen. Zelo pomembna stvar je tudi, da naredimo med temi obroki premor. Torej, da naj bi zaužili posamezni obrok na 3 do 4 ure.
Zakaj je pomembno, da ne izpuščamo obrokov? Zdaj, če tako pogledamo, na eni strani je vse to pretiravanje z nekimi vmesnimi prigrizki, ne? In pa recimo izpuščanje obrokov, to lahko vodi ali k podhranjenosti na eni strani, ali pa prekomerni telesni masi. Tako da izpuščanje obrokov res lahko negativno vpliva na našo presnovo in v bistvu telo začne shranjevati te dodatne maščobe in to potem lahko vodi k prekomerni telesni masi. Ne? Vsak grižljaj šteje, če tako rečemo, tudi vsi tisti vmesni prigrizki, kakšen piškotek ob kavi, vse to šteje. Tako da je res pomembno, da imamo, še enkrat rečem, redne obroke, da je med posameznimi obroki 3-4 ure, a ne razmika. Namreč moramo se zavedati, da če izpuščamo obroke, se nam lahko pojavi volčja lakota. Vsak, verjamem, da je že kdaj občutil tako volčjo lakoto, ko se potem kar in kar ne morete najesti in kar iščemo nekaj še v predalih, ki imamo še kakšen grižljaj. Torej, res je pomembno, da imamo te redne obroke, namreč to tudi prispeva, da lahko znižamo vsebnost maščobe v krvi. Ugodno vpliva to na raven glukoze v krvi, zopet pravim, da to se morda posebej zavedate tisti, ki imate sladkorno bolezen, vendar to ni pomembno samo za vas, ampak v bistvu za vse nas. Redni obroki tudi prispevajo k temu, se pravi, da gre za odsotnost apetita oziroma, da je tudi upočasneno praznjenje želočne vsebine. V nadaljevanju si bomo pogledali, kakšna so sploh prehranska priporočila in na katere stvari je potrebno v bistvu nameniti posebno pozornost. Kadar govorimo o energijskih potrebah, že prej sem omenila, da je to odvisno zopet od spola, starosti in od tega, koliko smo telesno dejavni. Zdaj, če pogledamo nek zdrav posameznik, zdrava starejša oseba, naj bi zaužila vsaj 30 kilokalorij na kilogram telesne mase na dan. Zdaj, koliko je to? Upoštevati moramo, recimo, če si vzamemo za primer neke gospe, ki je težka 70 kilogramov, to pomeni, da so njene celodnevne energijske potrebe 2100 kalorij. Ne, toliko bi morala ona zaužiti. Tukaj, kot sem prej omenila, je pa zelo spet odvisno, ali gre tudi za kakšno bolezensko stanje oziroma od tega, koliko ste telesno aktivni. Zato se je v tem res potrebno tudi posvetovati recimo zdravnikom ali pa dietetikom. Namreč zaradi tega, da ne pride do določenega hranilnega in pa potem energijskega pomankanja. V nadaljevanju bom stavila še, kakšne so potrebe po posameznih makrohranilih. Beljakovine so pomembne predvsem za naš rast in pa razvoj telesa. Pri starejši odrasli osebi pa imajo beljakovine posebno mesto, saj preprečujejo izgubo mišične mase. Na začetku smo omenili, da je to pogosti pojav pri starejših odraslih in moramo zato nameniti kar veliko pozornosti beljakovinam. Beljakovine prispevajo tudi k boljšemu celjenju ran in pa poskrbijo za samo optimalno delovanje imunskega sistema. Kadar govorimo o posameznih virih beljakovin, poznamo živila živalskega izvora, se pravi, se beljakovine nahajajo potem predvsem v mesu, ribah, mleku, siru, jogurtu, jajcih, morskih sadežih. Medtem pa, kadar govorimo o živilih rastlinskega izvora, se pa viri beljakovin nahajajo lahko v stročnicah, to je recimo fižol, leča, čičerika, na katere na stročnice kar pogosto, bom rekla, pozabimo. Tudi v oreščkih se nahajajo beljakovine, se pravi recimo arašidi, orehi, indijski oreščki, vse to spada v to skupino.
Meso, kadar govorimo o mesu, predstavlja dober vir beljakovin, saj imajo te beljakovine visoko biološko vrednost, torej so boljše izkoristljive. Ko govorimo o samem izboru mesa, je pomembno, da izberemo predvsem pusto meso, brez tiste vidne maščobe, če tako rečem. Izogibati pa se je predvsem potrebno mesnim izdelkom. Zakaj? Ker namreč te vsebujejo veliko soli, aditivov in pa nasičenih maščob, ki pa predstavljajo tveganje za nastanek srčno-žilnih obolenj. Posebno mesto v prehrani predstavljajo tudi ribe. Vsebujejo so res odličen vir kakovostnih beljakovin, vsebujejo tudi manj nasičene maščobe, predvsem omega-3 maščobne kisline, o katerih verjamem, da ste tudi veliko slišali. Ribe je priporočljivo, da zaužijemo enkrat do dvakrat tedensko. Stročnice, kot sem rekla, vsebujejo tudi večje količine kakovostnih beljakovin, sicer rastlinskega izvora. Poleg beljakovin vsebujejo stročnice tudi veliko prehranskih vlaknin. Same stročnice imajo malo maščob in ne predstavljajo vir holesterola, zato so tudi odličen izbor v prehrani. Potem, ko govorimo naprej o beljakovinskih živilih, uvrščamo tudi jajca. Pogosto dobim vprašanje, koliko jajc zdaj je dobro zaužiti na teden. Posameznik, ki nima težav s povišanim holesterolom, lahko zaužije 3 do 5 jajc na teden. Vkolikor pa že imate prisoten povišan holesterol, pa se priporoča 2 do 3 jajca na teden. Ko govorimo o mlečnih izdelkih, mlečni izdelki so pomembni predvsem zaradi pomembnega minerala, in sicer kalcija, ki je pomemben predvsem za naše kosti. O samem izboru mlečnih izdelkov je priporočljivo, da izberemo predvsem manj mastne izdelke. Pomembno pa je tudi, da izbiramo izdelke, ki ne vsebujejo sladkorja v smislu sadnega jogurta, saj poleg sladkorja vsebujejo tudi razne arome in pa razna barvila. Se pravi, pod kakovostne vire beljakovin uvrščamo tudi oreščke in pa semena, vsebujejo tudi maščobe, nenasičene. Oreščki predstavljajo tudi ugoden vir vitaminov in pa mineralov. Pogosto se pojavlja tudi potem vprašanje, koliko oreščkov pa je zdaj priporočljivo. Zavedati se moramo, da res drži, da so oreščki zdravju koristno živilo, vendar imajo tudi visoko energijsko vrednost, tako da se priporoča, da naj bi bilo nekje 30 gramov oreščkov na dan. Se pravi, to je, bom rekla, eno pregišče. Tukaj na slikci lahko tudi si ogledate, to ni 1,5, ampak je manj, če se bi stehtali nekje 30 gramov. Ko govorimo o samih priporočilih za beljakovine, recimo, če govorimo neka odrasla oseba, potrebuje 0,8 gramov na kilogram telesne mase na dan. Se pravi, starejša odrasla zdrava oseba pa bi potrebovala več, se te potrebe po beljakovinah povečajo, in sicer so te potrebe od 1 do 1,2 grama na kilogram telesne mase. Vkolikor gre pa še za določena bolezenska stanja, pa se te potrebe seveda potem še povečajo. Zdaj, da se zopet, če gremo malo bolj praktično, znamo predstavljati, koliko sploh je to, pa da spet vzamemo našo gospo, ki ima 70 kg, ko smo prej govorili, kakšne so njene energijske potrebe, pa da zdaj zračunamo še, kakšne so njene beljakovinske potrebe. Torej, rečemo, da upoštevamo, da potrebuje vsaj 1 gram na kilogram telesne mase, to je pomeni, da bi morala pri njeni teži zaužiti 70 gramov beljakovin v enem dnevu.
Zdaj tudi na desni strani imam prikazano sliko, da si lahko pogledamo, koliko sploh to je. Namreč imam živila na 100 gramov, kakšna je vsebnost beljakovin. Se pravi, če pogledamo meso, ima največ nekje 22 gramov, potem jajce ima nekje 10 gramov, losos, ko smo govorili o ribah, ima 20 gramov, potem grški jogurt, z manj procenti maščobe je tudi odlično beljakovinsko živilo in vsebuje 10 gramov. Tudi recimo, ko smo govorili o stročnicah, vsebuje na 100 gramov nekje 9 gramov beljakovin. No, tudi, če govorimo o sami zelenjavi, tudi zelenjava vsebuje nekaj beljakovin. Recimo tukaj imamo primer brokoli, vendar res posegamo potem po tistih živilih, ki vsebujejo potem to večjo vsebnost beljakovin, katere smo zdaj omenili. Posebno mesto imajo beljakovine tudi pri telesni dejavnosti. Verjamem, da ste vsi tukaj tudi zelo telesno dejavni in takrat se tudi te potrebe po beljakovinah povečajo. Namreč priporoča se, da se takoj po telesni vadbi zaužije 20 do 25 gramov beljakovin za samo boljšo regeneracijo. Zdaj, koliko sploh to je, bom pokazala tukaj le na tej sliki, se pravi 20 do 25 gramov beljakovin se nahaja recimo v eni tele tuni, če zaužijemo recimo 200 gramov grškega jogurta z 2% mlečne maščobe. Tudi skir recimo je, ko smo govorili o beljakovinskih živilih, je tudi dober vir, predstavlja dober vir beljakovin. Potem imamo tudi tukaj recimo meso in pa recimo predvsem beljak vsebuje tudi visoke vrednosti beljakovin. Na začetku govorimo o fizioloških potrebah, da se pojavi sarkopenija. Pri sarkopeniji gre za upadanje mišične mase, zmanjšana tem mišična moč in pa kakovost mišičnih vlaken. Zakaj se sploh pojavi? Predvsem je vzrok zato, ker je zmanjšan celokupen vnos energije, in pa makrohranil, predvsem pač beljakovin. Pojavi se tudi zaradi pomanjkljivega vnosa vitamina D in pa kadar smo recimo premalo telesno dejavni. Zato je izključno, da pri vaših starostih razmišljate o tem, da je potreben večji vnos beljakovin, ravno zaradi tega, da preprečimo to upadanje mišične mase. Zdaj, ko govorimo o samem vnosu beljakovin, je tudi bistveno, da beljakovine razporedite enakomerno skozi cel dan. Torej, da v vsakem glavnem obroku razmislite o tem, da imate neko beljakovinsko živilo. Malo več smo povedali v bistvu prej, katero so ta živila. Levcin ima tudi pomembno mesto v prehrani, namreč to je aminokislina, ki pomaga ohranjati mišično maso in tudi pripomore potem hitrejši regeneraciji. Se pravi, gre za to, da preprečuje razgradnjo mišičnih beljakovin. Kje se zdaj ta levcin sploh nahaja? Najdemo ga predvsem v stročnicah, recimo v seni kosmiči ga tudi imajo, arašidi, predvsem ribe, perutninsko meso in pa tudi jajčni beljaki. Torej je smiselno, da razmislite tudi o tem, da povečate sam vnos levcina, torej da posežete po teh omenjenih živilih. Naslednjo makrohranilo so ogljikovi hidrati. Ogljikovi hidrati so pomembni predvsem zato, ker nam dajo v bistvu energijo. V našem celodnevnem energijskem nosu naj bi predstavljali ogljikovi hidrati nekje 45 do 60%. Ko govorimo o ogljikovih hidratih, jih dejansko delimo na enostavne in pa sestavljene ogljikove hidrate.
v sestavljanje ogljikovih hidratov uvrščamo sadje, zelenjavo, kaše, kot je recimo ajdova, pirina, ješprenjeva, na kaše kar pogosto pozabimo, ampak so odličen vir tudi prehranskih vlaknin. Potem predvsem polnozrnato moko uvrščamo tudi v to skupino, vsa živila iz polnozrnate moke, torej polnozrnate testenine, kruh, potem osene kosmiče, ržene, ješprenjeve in pa recimo rjavi riž uvrščamo pod skupino tudi ogljikovih hidratnih živil. Sadje in zelenjava, dober, odličen vir vitaminov, mineralov in pa antioksidantov ter prehranskih vlaknin. Predvsem, ko govorimo o sadju in zelenjavi, je pomembno, da posegamo po čim bolj različni barvi, torej da imamo raznovrstno barvo. Zakaj? Recimo, ponovadi vprašam na svojih delavnicah, pa mi zopet boste odpisali malo v čet, pa bom kasneje pogledala. Če vas vprašam, kaj mislite, da ima več vitamina C, limona ali paprika, lahko mi napišete zopet odgovor v četu, da bomo imeli še malo interakcije. Torej, zakaj je pomembno, da uživamo raznovrstno različne barve, zelenjavo in sadje? Predvsem zaradi različne vsebnosti vitaminov. Recimo, če pogledamo korenček, ima veliko vitamina A, ko recimo zelenolistnata zelenjava ima veliko vitamina K. Torej, da poskrbimo za to pestrost vitaminov, moramo poseči po različni barvi. Torej, ko govorimo tudi o sadju in zelenjavi, se priporoča predvsem, da uživamo sezonsko, lokalno pridelano. Pogosto povem na svojih delavnicah, kadar je, bom rekla, v tisti času Valentina ali pa za marec, za 8. marec, se pojavijo te jagode v obliki srčka. To moramo vedeti, da te jagode takrat v tistem času to niso zrasle na naših tleh, ampak so prepotovale nekje iz Španije in gre za to, da pride do izgube posameznih vitaminov. Torej, res poskušamo, da posežemo predvsem po sezonsko in pa lokalno pridelanem sadju in pa zelenjavi. Ko govorimo, prej sem omenila, da je priporočljivo, da uživamo polnozrnata živila. Zakaj? Predvsem polnozrnata živila vsebujejo več prehranskih vlaknin, vitaminov in pa mineralov. Če pogledamo, tukaj imam na slikci desno zgoraj prikazano eno klasje, kadar gre za pri predelavi odstranijo ta zunanji uvoj. In tukaj se potem nahaja največ teh vitaminov in mineralov ter prehranskih vlaknin. Pri neki beli moki oziroma izdelkih iz belje moke potem tako živilo ne vsebuje več teh vitaminov in mineralov, torej nima neke hranilne vrednosti, ampak samo, bom rekla, energijsko. Ta živila je pomembna za to, ki imate sladkorno bolezen, kaj sploh pomeni. Ko se pravi, govorimo o polnozrnatem živilu, če se predstavljamo, da zaživljamo neko polnozrnato živilo, sladkor bolj počasi naraste. Recimo, če pogledamo, da zaživljamo kruh, sladkor kar hitro naraste. In tudi potem hitro pade, kaj se zgodi, ponovadi smo potem zelo hitro lačni. Medtem ko pri živilih iz polnozrnate moke ostanemo dlje časa siti. Torej se priporoča, da zaužijemo polnozrnata živila, predvsem tudi zaradi tega, da se bo priučujejo zaprte, smo pa rekli, da v
govorijo o tem, o samih vlakninah prehranskih, so priporočila 25 gramov na dan. Kadar uživamo živila, ki vsebujejo veliko prehranskih vlaknin, ne smemo pozabiti tudi na tekočine. Namreč potem se lahko zgodi ravno kontraučinek in se pojavi zopet zaprtje. Imam tukaj na tabeli zopet, da si bomo znali malo bolj predstavljati, koliko prehranskih vlaknin vsebuje neko 100-gramsko živilo, recimo laneno seme vsebuje veliko prehranskih vlaknin, potem recimo suhe slive, marelice in pa, kot sem prej omenila, polnozrnata živila, se pravi recimo pšenična polnozrnata moka, kot vidite na sliki. Stročnice so prav tako zelo bogate s prehranskimi vlakninami in so z vidika prav tako beljakovin kot prehranskih vlaknin, če tako rečemo, super živilo, tako da si znamo tudi zdaj malo predstavljati, kje sploh se nahajajo tudi prehranske vlaknine. No, tukaj še en malo bolj slikovni prikaz, ker si tako znamo malo bolj potem predstavljati. Če pogledamo ene testenine, pa imamo na slikci polnozrnate testenine, primerjavo vlaknin in pa bele testenine. Bele testenine imajo torej znatno manj vlaknin, 3 grame, če primerjamo polnozrnate, 8,3 grame. Torej je smiselno resnično potem uživati polnozrnata živila. No, potem pa, kadar govorimo o sladkorju, sladkih živil, te naj bi predstavljale 5 do največ 10 tega celodnevnega energijskega vnosa. Med sam sladkor in sladka živila uvrščamo predvsem te slaščice, marmelade, razne bombone, čokolade, sam sladkor. Predvsem gre za to, da ima sladkor in pa slaščice visoko energijsko vrednost in pa nizko hranilno vrednost. Torej, vkolikor zaužijemo razna ta sladka živila, si privoščimo to res v kombinaciji z zelenjavo oziroma potem z sadjem. Ne smemo pozabiti tudi na sladka živila, tudi te vsebujejo veliko sladkorja. Poleg sladkorja vsebujejo glukozno-fruktozni sirup, to proizvajalci kar s pridom uporabljajo. Ta pa glukozno-fruktozni sirup ima čisto drugačno presnovno pot kot sam namizni sladkor, saharoza in je lahko tudi še bolj škodljiv. Torej, ko govorimo o vseh teh sladkih pijačah, to zajemajo razne ledene čaje, energijske pijače, vse te športne pijače in pa tudi recimo sirupi. Pa smo pri večji temi, kakšna so priporočila glede uživanja sladkorja. Ko govorimo o namiznemu sladkorju, saharozi, so ta priporočila, če zavzamemo, da neka oseba naj bi zaužila 2000 kilokalorij, to pomeni, da lahko zaužije 50 gramov sladkorja. To je v bistvu 10 čajnih žličk sladkorja. Pa verjamem, da se vam morda to zdaj celo zdi veliko. Ampak, če pogledamo zdaj malo bolj slikovit prikaz, koliko recimo v enem dnevu zaužijemo sladkorja. Ne smemo pozabiti, da ni sladkor samo tisto, kar si damo v, se pravi, čaj, kavo, ampak da se sladkor nahaja tudi v živilih. Recimo, če predpostavljamo, da zaužijemo za zajtrk neke take sladke kosmiče, pa rečemo, da si damo 50 gramov, pa še to je malo, je to nekje 11,4 grame sladkorja, pa rečemo, da spijemo tam za kavico še malo, pa damo noter sladkor, veš, čajni žlički, pa seveda zaužijemo še kakšen sadan jogurt, vse to moramo zaužiti, spiti še nekaj, zaliti še z nečem, in spijemo eno tako plastinko Coca-Cole in smo potem, če vidimo na desni strani, že lahko na 100 gramih sladkorja.
Torej, če se vrnem, ne, smo rekli, da so priporočila nekje 50 gramov, 10 čajnih žlič sladkorja, ampak če zaužijemo vse to, lahko že znatno presežemo ta priporočila. Torej, moramo biti res pazljivi, kakšna živila kupujemo. In smo zopet pri tem, da je pomembno, da beremo prehranske deklaracije, ne? Da se naučimo, kako razbrati, koliko je sladkorja v 100 gramih živila. No, naslednjo makrohranilo so maščobe. Maščobe so zelo pomembne, predvsem so pomembne za vitamine, ki so topni v maščobah, to je A, D, E in K. Same maščobe izboljšajo konsistenco hrane, vonj ter tudi okus živil. Moramo se zavedati, da imajo maščobe višjo energijsko vrednost, če recimo rečemo v primerjavi z ogljikovimi hidrati in beljakovinami, en gram ogljikovih hidratov in beljakovin sprosti 4 kilokalorije, medtem ko en gram maščob sprosti 9 kilokalorij. Torej je kar znatna razlika. No, kadar govorimo o maščobnih živilih, govorimo o, se pravi, nasičenih maščobah in nenasičenih maščobah. Nasičene maščobe so živila živalskega izvora, se pravi, gre za meso, svinsko mast, maslo, a ne, sladko, kislo, smetano, paštete. In pa tukaj sta tudi dve izjemi. Kokosovo maščobo in pa palmino maščobo tudi uvrščamo med nasičene maščobe, namreč imajo nasičene maščobne kisline. In pa nenasičene, se pravi, gre za živila rastlinskega izvora, to pa so predvsem olivno olje, kakovostno sončnično, bučno, laneno, repično olje, oreščke, semena, tudi avokado spada pod živilo, maščobno živilo in predvsem tudi potem olive. Kakšna so sama priporočila za uživanje maščob in predstavljajo 25-30% tega celodnevnega energetskega vnosa. Te omenjene nasičene maščobe pa naj bi znašale manj kot 10%. Pogosto govorimo, se pravi, da so ene maščobe dobre, ene so slabe. Kaj je temu tako? Predvsem govorimo o temu LDL holesterolu. LDL holesterol je tist slab holesterol, katerega si želimo, da imamo manj, namreč ta potem prispeva k tveganju za nastanek srčno-žilnih obolenj. Želimo pa si več dobrega holesterola, to je HDL. Ta pa se nahaja recimo predvsem v oreščkih in deluje ravno nasprotno, ugodno deluje na naše srce, pomirja razna vnetja v našem telesu. Ne smemo pozabiti tudi na esencialne maščobne kisline, to so omega 6 in omega 3. Kadar govorimo o teh, o samih omega 6 maščobnih kislin, niti ni takšen problem glede pomankanja, saj se nahajajo v rastlinskih oljih, ki jih kar s pridom uporabljamo, v semenih in oreščkih, katere tudi uporabljamo kar dosti v naši prehrani. Problem so predvsem omega 3 maščobne kisline, ki se nahajajo predvsem v ribah, kar sem že omenila. Omega 3 maščobne kisline imajo res ugodne učinke na naše telo, namreč predvsem so pomembne, se pravi, za naše možgane, za boljšo koncentracijo, spomin, preprečujejo tudi vnetja v našem telesu, tisti, ki imate težave z artritisom, tudi zelo ugodno vplivajo maščobne kisline omega 3. Torej bi bilo res smiselno, da v našo prehrano zaužijemo dovolj teh omega 3 maščobnih kislin z omenjenimi ribami, so pa dober vir tudi razna semena, tudi recimo lenena. No, potem pa prihajamo k naslednji kar pereči temi, in sicer soli in pa slanih živilih. S tem se kar
soočamo. Namreč pretirano uživanje soli ima lahko negativne učinke na naše telo. To se predvsem odraža v povišanem krvnem tlaku, kar tudi ima potem za posledico srčno-žilna obolenja. Preveliko uživanje soli lahko vodi tudi v osteoporozo, sladkorno bolezen in pa samo tudi debelost. Kakšno so zdaj priporočila glede uživanja soli? Človek, da bi zadostil svojim potrebam, potrebuje le 1,4 grame soli. Se pravi, ko govorimo o samih priporočilih, je za odraslo osebo priporočeno do 5 gramov soli dnevno, medtem ko za otroke oziroma mladostnike samo 3 grame. Slovenci smo zelo znani po tem, da kar radi imamo slano in kar hitro presežemo ta vnos in nekje v povprečju zaužijemo 12,4 gramov soli dnevno. Tako da, kar znatno presežemo, pa verjamem, da se strinjate z mano, upam. Torej, če pogledamo tukaj desno spodaj, imam zopet slikico, pa ste morda ste jo že kje videli, lahko že v bistvu z 3 šnitami salame zadostimo v bistvu temu vnosu. Ne? Tako da kar hitro presežemo, ki je potem še tista sol, ki jo dodamo pri kuhi. Ne smemo pozabiti potem na vsa živila, ki jo že vsebujejo sol, se pravi kruh, omenjene salame, hrenovke, tudi siri, hitra hrana, predpripravljene jedi in pa recimo tudi razni te slani prigrizki vsebujejo tudi veliko soli. Zdaj, če zopet spet pogledamo, ne, najbolj si predstavljamo potem, ko imamo nek tak prikaz, če zaužijemo recimo v enem dnevu 2 kosa kruha, pa potem še malo sira, pa salamo, pa recimo koruzni kosmiči poleg sladkorja vsebujejo tudi veliko soli, kar hitro lahko pridemo na 7 gramov, ki je potem zopet, ko sem že prej rekla, tista sol, ki jo dodamo pri kuhi. Zdaj, pri soli je dobra novica, namreč sol lahko nadomestimo z raznimi začimbami, zelišči. Namreč sploh ne znamo več okušati hrane, ne vemo, kakšen ima tisti okus bučka, ampak samo še tisto dodamo res sol. Torej, poskušajmo se res navaditi, pa da ni to samo neko predavanje, ampak da res poskusite tudi spremeniti določene svoje navade, poskusite uporabiti več, se pravi, teh začimb, lahko so to suha, sveža, če jih imate, lahko so tudi zamrznjena. Je pa tako, za spremembo okusa potrebujemo nekje 8 tednov. Ne? 8 tednov je potem potrebno, da se privadimo na nek nov okus. Moram povedati, da sem imela pred časom eno gospod kole na delavnici, pa sem jo ravno tako svetovala, da naj uporablja več, se pravi, začimb, je to upoštevala, no pa mi je potem kasneje povedala, da je pa šla na en vpis in so ji ponudili, se pravi, neko jed, ki pa je bila zelo slana in je rekla, da se je tako tega odvadila, da enostavno je stežka pojedla tisto ponujeno jed. Torej, želim povedati, da se da spremeniti določene naše prehranjevalne navade, vendar moramo le to implementirati oziroma pač ustrajati. Ne? Kot sem že na začetku pomenila, posebno mesto ima tudi tekočina. Tekočina je zelo pomembna. Ta priporočila za tekočino naj bi predstavljale nekje 30 ml tekočine na kilogram telesne mase. Zdaj, seveda se je potrebno zavedati, da če smo, ne, če ste seveda, ko ste telesno aktivni, se te potrebe po tekočini povečajo, potem pa tudi, kadar je recimo ozračje spremenjeno tako suho, se tudi potrebe po tekočini povečajo in je treba to le upoštevati. Torej, zopet, pomembna je tudi
sama kultura pitja, če tako rečem, same tekočine. Sicer to pomeni, ne, da se potem enkrat zvečer spomnimo, pa se še danes nisem nič pila, pa spijemo en liter pa pol skor, da ne, na x. Torej, pomembno je res, da pijete večkrat pomalo. In zopet, če govorimo to, da probate nekaj praktično spremeniti, vas pozivam, da vsi tisti, ki morda zdaj priznate, da premalo pijete, res imejte s seboj vedno kakšno plastenko, flaško vode ali pa si zjutraj že postavite vrč z vodo, da se boste spomnili piti. Pogosto se namreč zgodi, da lahko zamenjamo tisti občutek za lakoto. V resnici morda sploh nismo, a ne, lačni, ampak smo žejni. Tako da res si zapišite, da poskušate to tudi do prihodnič, a ne, spremeniti, pa vas bom potem naslednjič vprašala, če ste tudi to mogoče preizkusili. Zdaj, ko govorimo o pijači, kakšna so sploh ta priporočena, katera je priporočena pijača, seveda najbolje se priporoča vodo. Ampak, vkolikor, se pravi, resnično ne morete zaužiti vodo, lahko spijete, se pravi, vodo z limono, se razume, da to ni mišljeno limonada z sladkorjem, ampak da se date kanček limone za ta boljši občutek. Tudi mineralna voda je lahko ustrezna, nesladkani čaji se priporočajo, predvsem seveda zeliščni. Potem lahko, vkolikor resnično ne morete nobene druge tekočine, poskusite potem z sokom, ampak naj bo ta sok 100% sok z 100% sadnim deležem in ga potem poskušajte razredčiti potem recimo deci tega soka, najbolje kar 2 deci vode. Torej, ta sok z 100% sadnim deležem, potem nima dodanih tistih sladkorjev. Pogosto mi rečejo na delavnicah, ja, pa moram imeti nekaj vedno na zalogo, kakšno multisolo za, se pravi, goste. Poglejte, tudi gostom lahko kaj takega ponudite, a ne, ta recimo 100% sadni sok in vam bojo tudi oni hvaležni, da v bistvu poskrbite še za njihovo zdravje. V nadaljevanju bomo povedali še, kakšne so potrebe po vitaminih in mineralih oziroma kakšne so te spremembe glede vitaminov in mineralov. Vitamine predvsem delimo na tiste, ki so topni v vodi in pa topne v maščobi. Predvsem se pri starejših odraslih povečajo potrebe po vitaminih iz skupine B, po folni kislini, vitaminu D, o katerem sem danes že nekaj povedala, omenila, in pa recimo po vitaminu C. Predvsem vitamin skupine B je pomemben za delovanje možganov in živčnega sistema. Znaki pomankanja se lahko odražajo recimo v gastritisu, v slabokrvnosti in pa tudi demenci. Kašni so sploh, kateri so viri vitaminov B skupine, lahko se predvsem nahajajo v mesu, ribah, nekateri vrsti zelenjave, tudi stročnicah in pa v polnozrnatih žitnih izdelkih. Potem, ko govorimo o folni kislini, znaki pomankanja so lahko slabokrvnost, demenca. Kateri so sploh dobri viri folata? Predvsem so lahko to pšenični kalčki. Folno kislino najdemo tudi recimo v mleku in mlečnih izdelkih. Bolj znano seveda je tudi recimo, da se nahaja folna kislina v zelenjavi zelene barve in pa recimo tudi v samih stročnicah se najdemo folno kislino. Tudi v recimo polnozrnati moki, jajcih in pa mesu. No, o vitaminu D je zdaj kar veliko govora. Potrebe po vitaminu D se pri starejših odraslih povečajo.
pomankanje vitamina D se lahko kaže v osteomalaciji, posledično osteoporozi in pa kar vodi potem v zlome. Da dosežemo ta dnevni vnos vitamina D, je pomembno seveda, da se izpostavljamo dovolj sončni svetlobi in pa da posežemo po živilih, ki vsebujejo vitamin D, torej to je predvsem nam znano ribje olje, zapravi ribe, mleko, mlečni izdelki in pa tudi recimo v margarin najdemo vitamin D. No, v samih mineralih, katere potrebe po mineralih se spremenijo, povečajo, predvsem dajemo večji poudarek mineralu kot sta železo in pa kalcij. Namreč pomankanje železa se odraža lahko v slabokrvnosti. Železo ima kar pomembno funkcijo v našem telesu, predvsem ima tudi vlogo pri kognitivnih funkcijah, vemo pa, da prinaša tudi kisik po telesu. Železo prispeva tudi k delovanju imunskega sistema in tudi prispeva k zmanjšanju utrujenosti in pa izčrpanosti. Zdaj, kateri so viri železa, predvsem kje najdemo? V rdečem mesu, tudi v ribah, perutnini, jajcih, stročnicah in pa recimo suho sadje, marelice, a ne, vsebujejo tudi veliko železa. Se pravi, kako se odraža pomankanje vitamina D, predvsem a ne, gre za to, da lahko pride potem do slabokrvnosti, vzrok je predvsem lahko, se pravi, slaba prehrana. Zgodi se tudi to, da je z leti potem poslabšana absorpcija železa in zato lahko potem kar hitro pride do slabokrvnosti. Pri samem vitaminu oziroma železo je pomembno, da zaužijemo tudi dovolj vitamina A in C, namreč ta pospešujeta potem samo absorpcijo železa. Kalcij ima tudi pomembno posebno mesto v prehrani starejše odrasle osebe in sicer, kje najdemo tiste vire kalcija, se pravi v mleku, mlečnih izdelkih, tudi recimo mandeljni vsebujejo veliko kalcija. Potem tako za zanimivost imam tudi tukaj na tabeli prikazano, parmezan ima tudi veliko kalcija, lahko kar recimo bom rekla manjša količina, da si recimo potresamo malo po testeninah ali pa tudi po solati, dobimo kar tisto večjo vsebnost kalcija. Potem recimo tudi sardine, a ne, vsebujejo veliko kalcija, namreč te zaužijemo celo kostjo in to predstavlja potem dober vir kalcija. Za samo absorpcijo kalcija je pa potem tudi pomemben vitamin D, da zaužijemo dovolj vitamina D, katere vire smo pa povedali prej. Zdaj pa bomo poskušali še malo bolj praktično, da si boste znali predstavljati, kako naj bi zdaj zgledal sploh nek krožnik, zdrav prehranski krožnik, z upoštevanjem vseh teh razmer, priporočil, o katerih smo, se pravi, tekom tega predavanja govorili. Kako sploh naj bi izgledal krožnik? Recimo, če si ta krožnik razdelimo najprej na polovico in pa dve enakomerni četrtini. Zdaj, če bi bili na delavnici, bi vas vprašala, kaj mislite, da damo na to večjo polovico in verjamem, da vsi najbrž veste odgovor, zelenjavo. Ne, ko govorimo o zelenjavi, bi še enkrat poudarila, da posežete po zelenjavi različnih barv, ne, zaradi različnih vitaminov, mineralov in pa teh antioksidantov. Se pravi, zelenjava predstavlja naj pol krožnika. Potem, ko govorimo v naslednji četrtini, naj bi predstavljala beljakovinska živila, kot smo rekli, da so pomembne predvsem za rast, razvoj in zelo pomembno funkcijo imajo pri
se pravi starejših odraslih osebah, predvsem zaradi preprečevanja mišične mase. Tako da, če nekaj odnesete od tega predavanja, odnesete tudi to, da se pri vas povečajo te potrebe po beljakovinah. Govorili smo, katera živila naj bi bila to, predvsem izbirajte to masno, manj masno meso, se pravi brez te vidne maščobe. Izogibati pa se je potrebno tem, smo rekli, raznim mesnim izdelkom. Potem naslednja četrtina, kaj naj bi bilo, to naj bi predstavljala škrobna živila. Ne pozabiti na kaše. Jaz veliko krat poudarjam na svojih delavnicah kaše, včasih smo jih s pridom uporabljali, zdaj pa kar pogosto pozabimo na njih, ampak predstavljajo res pomemben vir, se pravi, prehranskih vlaknin, ne samo to, tudi vitaminov in mineralov. Torej, če izbiramo, izbiramo tudi živila iz polnozrnate moke, testenine iz polnozrnate moke, smo prej videli tudi prikaz različnosti glede na vsebnost, se pravi, prehranskih vlaknin v primerjavi recimo z nekimi belimi testeninami. Ne pozabimo, ko takole naložimo na naš prehranski krožnik, je se zdraven priporoča, da zaužijemo še skledo solate. Predvsem ko govorimo o sami zabeli, je pomembno, da uživamo, se pravi, da posežemo po rastlinskih oljih in da niso to razni solatni prilivi na osnovi recimo majoneze, ki prispeva potem tudi višjemu celotnemu energijskemu vnosu. Torej, če še enkrat pogledamo, kako naj bi izgledal ta naš prehranski krožnik, polovica krožnika, kot sem omenila, naj bi predstavljala zelenjava, četrtina, torej beljakovine, in pa ena četrtina naj bi predstavljala škrobna živila. Tak krožnik nam potem zadosti te hranilne potrebe in pa potem v pravilnem razmeru tudi energijske. Beljakovine, smo rekli, so tiste tudi, ki prispevajo, da ostanemo dlje časa siti. Ogljikovi hidrati so pomembni, ker nam dajajo energijo, medtem ko zelenjava predstavlja potem velik vir teh vitaminov, mineralov in pa antioksidantov, ki so tudi pomembni za naše telo. Torej, tako naj bi izgledal naš krožnik. Zdaj pa vas zopet pozivam, da v chat zapišete, ali približno tako izgleda vaš krožnik, ali kaj ste v bistvu potem vi danes zaužili, kaj je bilo za vaše današnje kosilo. Je približno tako, lahko dopišete oziroma pripomnite, kaj se vam pa zdi, da v vašem, pri vašem krožniku manjka, katera skupina živil, da še malo pogledamo, kaj v praktični rabi zaužijete. Torej, če zaključim, pri sami prehrani smo danes torej pogledali malo kakšno priporočila, smo se dotaknili, na katere stvari je potrebno biti pozoren. Rada bi še enkrat pozvala, da naj ne bo to samo kot neko predavanje, ampak da res odnesete nekaj in tudi upoštevate potem v svojem, v svoji prehrani. Je pa, tako kot sem že vmes rekla, zelo pomembno, da implementiramo te prehranjevalne navade, da spremenimo, potreben je čas. Ne? Tako kot sem omenila, nekje 8 tednov je potrebno, da se pač navadimo na nek nov okus, potrebno pa je ustrajati. Tako kot sem vmes rekla, zdaj, če bo seveda interes, vas tudi naslednjič povprašam, kaj ste spremenili, kako vam je to ratalo. In seveda, če ste imeli morda kakšne težave, zdaj tudi malo v chat pogledala, kaj ste že sproti odpisali, da malo pokomentiramo od začetka, kakšne so. Ja, ko sem na začetku spraševala glede zajtrka, vidim, da zelo vestno
se pravi, da zelo vestno zaužijete zajtrk. Tako. Zdaj pa mislim, da lahko tudi vidim, da ste veliko pisali, da ni bilo vidno me, ja, to se upravičujem, vendar zatega, ker gre za sam zamik, se pravi, mojega govora, sem ugasnila kamero. Ko sem spraševala po samem vitaminu C, vidim, da ste vsi enoznačno odgovorili glede paprike, me veseli. Ja, tudi tukaj zelo lepo vidim, da je nekdo napisal glede nektarja. Ja, to tudi večkrat potem poudarim na delavnicah, pa morda danes ni potem toliko časa, to razliko med nektarjem in pa med samim 100-procentnim sadnim sokom je potrebno res upoštevati razliko, a ne, morda malo hitro povem, pri nektarju gre za to, da tudi dodajo lahko in sladkor in pa tudi razne te barvila, arome. Zelo fajn, nekateri ste napisali, da zaužijete tudi recimo, da si namočite liste mete, da imate domače, to je tudi zelo super okusno in tudi verjamem, da zažejo sploh odlično. Dopisali ste tudi, da opažate, da zaužijete, se pravi, premalo beljakovin, premalo tekočine. Me veseli, torej, vsaj, da boste to upoštevali tudi pri implementirali v svojo prehrano. Dopisali ste tudi, kar se tiče juh. Tudi juhe so zelo lahko priporočljive, seveda pa zopet moramo pomisliti na to, ali dodamo zraven, se pravi v to samo zakuho. Ko govorimo, da imamo nek delež ogljikovih hidratov že na samem tem krožniku, zdaj odvisno je, koliko ste potem dali še te same zakuhe, če je potem pa še tam ne vem koliko rezancev, je treba tudi to upoštevati, kadar gre pa za neke zelenjavne juhe, je to sploh koristno, če morda ne moremo zaužiti toliko zelenjave na samem krožniku, da pa imamo morda v obliki juhe, da je tudi spasirano, kar tudi lažje recimo zaužijemo. Vprašanje je tudi, kar se tiče sadja, tudi to, hvala lepa za vprašanje. Ves čas ne sem poudarjala tudi glede sadja, da poskušate tudi pri sadju izbirati različno barvo. Sadje je seveda priporočljivo. Vsekakor, kot pri vsakem živilu, ne smemo potem pretiravati, a ne, da gledamo na količino. Zdaj, če govorimo o samem sadežu, je priporočljivo recimo, sploh recimo kakšni gozdni sadeži, zdaj, ko bo sezona, namreč te vsebujejo veliko antioksidantov, ki so koristni za naše telo, pa morda v količini bolj natančno tudi morda na prihodnjih delavnicah. Ja, da pogledam še, kako ste dopisali. Da, seveda premalo beljakovin, me veseli, da pažate to, da nekateri celo kakšne sladkarije, tudi to je problem, ampak tako kot sem rekla, za te prehranjevalne navade spremembo, če se pravi upažate, da je problem tudi recimo, tako kot sem rekla, sladkarije, poskušajte se pravi to spremeniti. Če ste bili zdaj recimo navajeni, da ste zaužili, bom rekla, eno celo čokolado, dajte najprej to na pol in potem postopoma še to zmeševati. Namreč potrebujemo res nekaj časa, da se navadimo na nov okus. Pri sladkarijah, morda tako na hitro, a ne povem tudi to, da, ker smo lahko celo malo odvisni, tako zelo težko iz danes na jutri, kar črtamo, pa verjamem, strinjate, zato je potrebno ta postopek čas, malo truda, da potem se navadimo na ta nov okus, da nam bo tudi paše celo v bistvu se navadimo na manj sladko. Bom pogledala še, kaj ste še napisali. Lepo ste napisali glede sladkorja.
kako je glede žlic? Ja, to morda tudi v kakšnem nadaljem predavanju govorimo prav o sami teh zamenjava glede sladkorja. Tokrat je vprašanje glede stevije, glede kokosovega sladkorja. Tukaj bom rekla, je treba dati na tehtnico. Moje priporočilo je, da poskušate enostavno pač zmanjšati, da niso vse te zamenjave glede sladkorja najboljše. A ne, tudi recimo, kadar govorimo o sam bel sladkor, rjav sladkor, je ta razlika zelo majhna. Ne? Tako da najboljše je, kot sem prej omenila, da poskušate glede žličk zmanjšati. Ne? Če ste si prej dala dve žlički recimo sladkorja v kavo, poskušajte zdaj le to zmanjšati. Da vidim, kaj ste še dopisali. Vkolikor so kakšna vprašanja, lahko kar tudi napišete v chat, pa bom poskušala zdaj še v nadaljevanju odgovoriti. Zdaj, kar se tiče margarine, tudi sprašujete. Ja, prej sem imela tudi kot sam vir, kot vitamina D, ampak ko govorimo o sami margarini, se moramo zavedati, da se v teh margarinah lahko nahajajo transnasičene maščobe, zato v takem primeru, a ne, je skoraj, ko govorimo o sami zamenjavi, boljše maslo, ampak spet pri maslu, ker je to živilo maščobnega izvora in ima visoko energijsko vrednost, pozor pri količini. Mnogokrat vidim, da to pomeni, da si dajo recimo sploh to maslo, kar eno šnito kot sir, ne tako tanko namazano, kot je mišljeno, da si uporabimo, se pravi, maslo. Še kakšno vprašanje bom z veseljem odgovorila, mi lahko napišete v chat, drugače pa se vam lepo zahvaljujem za današnjo, da ste prisluhnili temu predavanju in se veselim morebitnih naslednjih srečanjih, vkolikor pa je še kakšen interes, zanimanje, da bi odgovorili še naprej, pa lahko verjamem, da tudi gospe Zdenki napišete, pa bomo tudi to potem naslednjič poskušali upoštevati. Torej, če ni nobenih vprašanj, se vam vsem resnično zahvaljujem, vam želim en krasen dan še naprej, ostanite še naprej tako telesno aktivni in upoštevajte določene te prehranske spremembe, katere smo le danes omenili. Hvala.